spoštovane svetnice, spoštovane svetnike, gospe, gospodje. Pričenjamo dejstvo, da smo 27. sveta mesta občine Ljubljana, na seji navzoči 30 svetnic in svetnikov. Sodca pa so upravičila gospa Meta Lesel Vrtinčič. Smo sklepči, tako pričnemo z delom. Obveščam vas, da je so na seji navzoči tudi predsednika zonalnega odbora, gospod Franc Slak, sem član zonalnega odbora, gospod Marija Hvala, ki bomo odločili z nami. Vsi trije lepo pozdravljeni, dobrodošli. Vse navzoče prosim, da izklopite mobilne telefone, da ne motimo delo mestnega sveta. V skladu s 23. členom poslovnika mestnega sveta MOL-a, mestni svet odloča o mandatih vprašanja na začetku seje. Prejeli ste predlog ugotovitve sklepa komisije za mandatna vprašanja, volitev in imenovanja o podelitvi mandata članice mestnega sveta, gospod Dali Krstič. Dobrodošla, čestitam, pred tem pa prosim predsednik komisije, gospoda Čerina, da poda uvodno obrazložitev. Hvala za besedo, gospod župan, cene kolegice in kolegi. Po vodenem nastopu mestne svetnice dr. Metke Tegavčič na njeno mesto pride naslednji iz volilne liste socialnih demokratov, gospa Dara Krtič. Hvala. Odpiram razpravo o predlogu vodenja sklepa tudi mandata članice mestnega sveta MOL-a. Izvolite, prosim. Mi razpravljam, postavljam navzočnost. Rezultat navzočnosti 31. Glasovanje potekov sklepu mestni svet MOL-a potrdi mandat članice mestnega sveta MOL-a gospe Dari Krstič. Mandat članice vezano mandat članov mestnega sveta. Mandat se začne z dnem prijetja tega ugotovitve sklepa. Prosim za razglas. 33 zdajem proti, sprejeto, hvala lepa. Zdaj, da bo došla. Lepo zdrav sem skupaj, kolika. Izvolite. Prehajamo na predlog dnevnega reda 29. seje, ki ste ga prej sklicali seje. Obveščam vas, da z dnevnega reda umikam predlagano 18. točko z naslovom predloga odredbe o odložitvi moči za pešce in predlaga 19. točko z naslovom predlog odredbe o odločitvi javnih partijnih površin, ki se plačuje partnina. Potem svet ne razpravlja in ne glasuje. Podpiram razpravo o dnevnem redu. Izvolite, vse razmišljanje. Predlagam, da se umakne tudi 13. točka, predlog sklepa o spremembi družbene pogodbe. Ker smo dobili zastarelo družbeno pogodbo, ki v tem kontekstu pomeni, da je seveda ta točka dnevnega reda spremljena z falsifikatom. Zato prosim, da se to umakne z dnevnega reda. Še da prosim. Mi zaključujemo razpravo, ugotavljam navzočnost, predtem to gospod Zbinška, rezultat navzočnosti 33, glasujemo predlogu gospoda Zbinška in dodam, da ga ne sprejmemo. Proceduralno. Zvolite za Zbinška. Predlagam, da statutarno. Predlagam, da statutarno pravna komisija preveri, ali material, ki nam je bil posredovan ob tej točki, to je ta družbena pogodba, zagotavlja seveda zakonito odločanje in ali so s tem danes seveda oboje za delo mestnega sveta. Naj se vzame za to 5 minut. In moj proceduralni predlog. Hvala lepa. Po tej točki je statutarna pravna komisija že odločila, ko je predala gradivo in ni bila na tem nobenih pripomb, zato še enkrat ne zanimamo tega. Po tem vprašanju odločila,
Gospod Logar, lepo prosim, bote prijazni. Gospod Jankovič, lepo prosim. Dajte še enkrat in pa 30 točki, ko ste imeli vse dokumente, ki bo pokazal, da izključno. Komisija odločila stanopravna, ne, tako da... Ne, v mikro točne ni in v tem takšnem kvalitetu, ne, tega ni. Komisija je imela falsificirano gradivo v rokah. Odrejam pauzo 5 minut, stanopravna komisija mesec stane in ne o tem preveri. Začenjamo čez 5 minut. Izvolite. Komisija se je vrnila, lepo prosim, gospod Čerin, stališče stanopravne komisije. Spoštovane kolegice in kolege, tričlanska komisija EPEN, trije smo se tudi bolj krasno prisotni, so mene pooblastili, da vam povem, kaj smo ugotovili. Svetovna pravna komisija je v četrtek na seji obravnavala isto gradivo, ki smo ga svetnice in svetniki dobili za današnjo sejo. In tisto gradivo, ki smo dobili noben falsifikat, ki je korektno. Kaj se je pa dogajalo potem v petek, boste pa zvedeli pri uvodu v to točko. Hvala lepa. Gremo na glasovanje o predlogu gospoda Zniša, da se 30 točk umakne. Predlagam, da je ne sprejmemo. Prosim za razglas. Rezultat glasovanja za 13 proti 22 ni sprejeto in glasujemo o predlogu dnevnega reda. Mestni svet mora sprejeti predlog dnevnega reda 29.7. mestnega sveta skupaj s spremembo. Prosim za razglas. 25 za 4 proti sprejeto. Gremo na prvo točko, predel zapisnika 87 mestnega sveta MOL-a. Gradivo ste prijeli, odpiramo spravo zapisnik 87. Ni razprave, zaključujem totalno navzočnost. Rezultat navzočnosti 29. Glasujemo predlogu sklepa mestni svet MOL-a, potrdil zapisnik 87. mestnega sveta MOL-a z dne 6.7. 2018 od nas 32 dan še proti. Gremo na drugo točko, vprašanje pobude sveti, kot odgovori na vprašanje pobude. Gradivo za to točko se prej spisa in podpisa če je. Pismo vprašanje zahtevo za ustno predstavitev za poslala svetnika gospod Janne Kovin, glede ukrepanja župana pri Mlokanska varba in napozor pa posprošče prijega, ste gospod Tomaž Obrin, glede gradnje na zelenih površinah v Plečiku in Stadiju. Vprašanje pobude so poslali gospod Pavlin, glede zapisnik o sestanku med MOL in vlado RS, delegacije MOL-a v delovnem obisku župana v Zadržanu, tretji organizira MOL-a v podjetju Mercato, četrti domnevnega prejemanja provizije pri prodaji TET-a, petič morilne zahteve za sodbo svet Dakić, predsednik odbora za finance. Gospod Gregor Visenič, glede izgradnje vrtca v Podutiku, svetiš klub SD, glede pogodbe med knjižnico Beli, glede SNB-a nepremičnine leasing, svetiš klub NSI, glede prvi čekanje denarne pomoči v rojstvu otroka, postavitev proti kupnih obrajitra drugič, tretjič koncesij za zvanje javne zdravstvene službe in četrtič investicij v vrtce in osnovne šole. Potem gospod Logar, da spremembe druge pogodbe BŠP in gospod Tomaž Ogrin, da je pogodbe javna zdravstvena služba MOL-a iz januara 2006. Odgovore na vprašanje za 87 mestnega sveta so prišli vsi svetniki iz 29. seje, pa svetnik gospod Pavlin, in glede domnevnega prejemanja provizije pri prodaji TET-a glede morebitne zahteve za vstop gospod Dakić, kot predsednik odbora za finance. Besedo za ustno postavitev vprašanja dajem gospodu Pavlinu. 3 minute gre, ustno je lahko samo eno vprašanje. Spoštovane svetnice in svetniki, gospod župan, gospodin gospodje. Svetniško vprašanje so eden izmed temeljnih nadzornih mehanizmov, ki ga ima mestni svet za nadzor nad delom župana in mestne uprave. Sodobna demokratična ureditev temelji na kritičnem odnosu do oblasti, predvsem pa je demokracija nekaj, k čemu si moramo nenehno prizadevati vsi iz dneva v dan. Zdaj, preizkus demokratičnosti je odnos oblasti do domnevnih nezakonitosti. To je moje današnje vprašanje. Kot bomo tekom današnje seje mestnega sveta videli, obstaja zelo velik sum, da je mestni svet odločal na podlagi neresničnih podatkov in še več,
da je mestni svet bil seznanjen z nekim neustreznim gradivom, ki ne ustreza demokratičnim standardom. Gospod župan, dovolite, da pojasnim. Predvsem želim povedati, da danes želim od vas jasno predeliti, kako boste zoper domnevne nezakonitosti, v kateri bom nekaj navedel v nadaljevanju, in zoper domnevna kazniva dejanja v mestni občini Ljubljana ukrepali. Nacionalni preiskovalni urad je nedavno podal kazensko ovadbo zoper nekdanjo odgovorno osebo občinskega sklada. Gre za gospo Joško Hegler, sedanjo direktorico mestne uprave, za katero trdite, da je svojo funkcijo direktorice sklada opravljala izjemno odgovorno. Ovadili so zaradi domnevnega suma storitve kaznivega dejanja zlorabe uradnega položaja oziroma uradnih pravic. Ljubljanski stanovanjski sklad je leta 2006 sklenil pogodbo o svetovanju posredovanju pri nakupu stanovanj z nekim podjetjem iz Lichtensteina, tako preiskovalci pa sumijo, da je odgovorna oseba občinskega sklada, torej gospa Hegler, pogodbo o posredovanju in svetovanju sklenila in obenem vedela, da pogodbeno dogovorjenih storitev ta družba ni oziroma ne bo upravila. Po mnenju kriminalistične policije je občinski sklad oškodovala za okoli 650 tisoč evrov. Župan, dejali ste, da gospe absolutno, absolutno stojite za gospo Hegler brez kakršnihkoli dvomov. Svojo funkcijo, po vaših besedah, opravljala izjemno odgovorno. Nadalje, ko smo pri sumih nepravilnosti in nezakonitosti, eden izmed medijev je 23. oktobra letos pisal prodaj termoelektrarne Trbole in v svojem zapisu navedel... Samo ne, da se povem, samo eno ustno vprašanje. Poslovno. Samo eno ustno. Eno vprašanje. Ne, eno ustno postavite. Začel se govoriti o uspeh Hegler, ne, samo to lahko postavite. Samo se zavljajo. Izvolite. Gospod župan, moje ustno vprašanje, kot sem uvodoma povedal, prosim, da če mi uro povrnete nazaj za teh 10 ukradenih sekund, se nanaša na vaše ukrepanje v primeru domnevnih nezakonitosti, nepravilnosti v mestni občini Ljubljana. Jaz bi si zelo želel, da teh nepravilnosti ne bi bilo, a ne? In bi si želel, da seznam ne bi bil dolg, tako kot je pač dolg v tem primeru. Jaz postavljam eno vprašanje in počrtujem nekaj različnih primerov. Skratka, ta medij je pisal o prodaji termoelektrarne Trbovlje in v njem navedel, da ste naj bi vi prijeli provizijo v višini 4 milijone evrov. Gospod župan, mene zanima in prosim, da odgovorite sledeče. Kako boste ukrepali glede opisanih nepravilnosti in domnevnih nezakonitosti? Kdaj boste razrešili direktorico mestne uprave, gospod Joško Hegler? Ali ste prijeli provizijo pri prodaji TET in kakšno ukrepe boste izvedli, če to seveda ne drži, pa boste demantirali zapis v teh medijih? Hvala lepa na vprašanje. Najprej glede Joše Hegler. Ne bom predlagal zamenjavo, ne bom zamenjal direktorske izjemno dobra. In tisti, ki ne veste, to je bilo pred nastopitev mandat, kupila stanovanja po 1350 evrov po kvadratnem metru v Sroški dvori, ko so bila cena 3500. Glede drugo je pa zanimivo vprašanje, na če že postavil nepravilnosti v MOL-u, ne pri prodaji TET-a, medije pisal gospodu Košoroku in gospodu Jankoviću, ne gospod Pavlin je spustil gospoda Košoroka, če to prakso v vaši stranki, jaz nikoli nisem prijel nobene provizije in proti mediju sem že sprožil tožbo. Niti nisem zahteval popravk, gospod Košorok je zahteval popravk zelo korektno, ker bi ga tudi poslal, niso ga hotel objaviti, jaz sem pa kritor položil. Prehajamo na... Realno, prosim. Ja, izvoljo. V skladu s demokracijo, na katero se sklicuje spoštovani gospod Pavlin, bi lepo prosila za odgovor, ali je dovoljeno brez vedenja nas prisotnih snemanje. Samo moment, prosim. Dajmo še to odgovoriti, gospod Bregar, ali ste poleg tega, da snimamo te seje, snima še snima privata, ne? Moje medije ne bi se mislim. Ali lahko prosim, da se povim, da mahnete. Izvolite. Ne vem, če replika nam povede, da dajte, kaj bi mogli, ja. Spoštovani gospod župan, spoštovana mestna uprava, 4. člen poslovnika
sveta Mestne občine Ljubljana v svojem prvem odstavku določa, delna dokumentacija sveta njegovih delovnih teles sta javna. Razen če svet ali njegovo delovno telo obravnava zadeve zaupne narave. Jaz mislim, da danes nisem videl, da bi obravnavali na dnevnem redu kakršnokoli zaupno gradivo. Mislim, da so to vrstne pripombe ena tipična značilnost demokratičnega deficita, ki vlada v tej mestni občini Ljubljana. Samo moment, ne. Jaz sem na to, kar ste preložili, še na nobene zvezde s tem, kar je bilo vprašanje, ko se dano. Izvolite, so dober. Ja, hvala, no. Mislim, da se vsi svetniki v tej dvorani ne sramujejo besed, ki jih izrečejo, so lahko ponosni na svoje predstave, zdaj, če malo manjkrat nastopajo, še toliko bolj. Tudi ne vidim nobenega razloga, da bi kakorkoli omejevali recimo prihod novih tehnologij v to dvorano. Ne nazadnje, gospod Župan, mislim, da so v prejšnjem mandatu so že snemali svetniki, svetniške skupine SDS, takrat nisem imel nobenih pomislekov in ne razumem, kaj bi se v treh letih toliko spremenilo, da bi vi kar naenkrat si želeli malo medijskega mrka, ne pa tega, da bi bili povekovečeni tako na video kot na audio format. Ne na zadnje, sej morda bo kakšen vaš nastop na YouTube pritegnil kakšnega dodatnega vašega volivca. Tudi res ne vidim, zakaj bi preko gospoda Bregarja poskušali utišati pač to vrstno komuniciranje z javnostmi. Hvala lepa. Ne, prosim. Tle ni replike, ko so dani v predlog, potavno mozočnost, nekosvajno bila v predlog, ali v te dvorani dovolimo še dodatno snemanje, ker vse je koliko snemanje. Ugotavljam na vzočnost te predlogov, ko so dani, ne. Navzočnost, prosim. Njega pri štetu. 33, navzočnost. Glasujemo v predlogu, ali dovolimo gospod Pavlinu, da snema župana. Tako prosim, da svojane poteka. Rezultat glasovanja pa sem. 4 za, 1 brez proti. Skovit 8. Da odstranite to leva to kamero. Če so proti? Ne, še oni bi so bili. Še vaši niso bili za, lahko prosim. Proti, ali dovolimo snemanje, sem mi gospod primer, odgovor je 4 za, 1 brez proti. Kaj bi hotel, gospod? Ja, ne, ja sem pisal vprašanje, ne drugo. Da bi imamo vprašanje. Vse drugo. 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 Mogoče lahko pa koga drugo zaznemo, ne? Tako je vprašanje, če bo. Jaz bi povedal, da je najprej. Thank you.
mogoče nam uspelo, da bomo dan sejo nadaljevali. Gospod Čelin, prosim vas, stališče stvarno pravne komisije glede sklepa, ki smo ga imeli, da se ne dovoli dodatno snemanje. Prebral vam bom mnenje informacijske pooblaščenke v zvezi s tem. Sicer ne točno na tem, kaj so moj podobniki, povem vse. Po drugem odstavku pa lahko nosilci javnih pooblastil obdelujejo osebne podatke tudi na podlagi osebne privolitve posameznika, kadar ne gre za izvrševanje njihovih nalog kot nosilcev javnih pooblastil. V smiselni podlagi določila druga odstavka 9. člena Zakon o varstvu osebnih podatkov bi bilo zvočno snemanje vsaj občinskega sveta dopustno pod pogojem, da navzoči v snemanje privolijo vse od predpostavki, da obdelava osebnih podatkov s snemanjem vse občinskega sveta ni namenjena izvajanju oblastnih nalog občine. Samo dejstvo, da so seje občinskega sveta odprte za javnost, pooblaščenec razume v smislu, da se jih ima javnost pravično udeležiti in pod pogoji iz poslovnika tudi sodelovati v razpravi. Javnost se je pa po mnenju pooblaščenca ni mogoče razumeti tako široko, da bi bilo dopustno svoje posnetke hraniti in nadaljno obdelovati povsem neodvisno od volje posameznikov, kateri posebni podatki so mu so na posnetku. Skratka, to mnenje jaz razumem tako, da bi mogel vsak, jaz recimo, ne dajem soglasja, da ne snemate gospod Tolin, ne. Vsak od nas dati soglasje, da nas snemate. Hvala lepa, vedem mnenje, ki ga je podal stvarno prav komisijo prebral kolega Čelin, od informacije po obveščenke, glede na sklep, ja imamo lepo prosim, da so Pavli, umaknem pri obe kameri. Gospa, ko se bodo izvolite, vi ste da. Je da že prej, da se zdravim kaj lepo. Kot je zdi še pred odborom, sem že pa hvala. Ni nič ni prednost, to je red. Hvala. Jaz bi predlagala, da rešimo tele zagate za prihodnje, da župani in pa mestna uprava zagotovijo neposreden prenos sej mestne občine Ljubljana preko ustrezne ali televizijske postaje ali pa interneta in drugič, da omogočijo tako magnetograme, vpogled v magnetogram sej mestne občine Ljubljana, kot tudi v poimenske rezultate glasovanja posameznih svetnikov. Vsak od nas, ko se je odločil, da bo kandidiral, je vedel, da bo javno izpostavljen. Mi vsi imamo opravka z javnimi zadevami, z javnimi denarjem in najmanj, kar so Ljubljančani upravičeni, da tudi gledajo, da imajo pogled, kako potekajo seje mestnega sveta. Sem pa vesela, da je tudi med vašo skupino podpora, gospa, ki predstavlja čas je potekel, lepo prosim. Je rekla, da vi nimate pri nobenih težav. Čas je potekel, gospod Sojina. Lepo, vsaj probim se na začetku, kar bo ovo držati. Predlog pozorane je bil, da omogočimo snemanje semestnega sveta na prenos na televiziji, ali ne vem čemu nekaj. Ugotavljamo zložnost v predlogu. Rezultat na zločnosti 38, predlagam, da se ne spravimo, ker je, imamo take in take javne seje. Lepo prosim, da se vaš. In je za ena vese proti, ni sprijeto. Lepo prosim, gospodja Zvišek, predsedavni temo, do 6 sekundi predsedavni temo, dozvolite. Ja, zdaj smo hotel vakant, ne, ampak zdaj, ko sem videl, kako ste vi tole zagrabili, ne, čas smo imeli snemanja, jaz se spomnim tukaj in tako naprej. Dajem seveda za današnjo rabo proceduralni predlog. Ne. Prosim, da izglasujete to, da Miha Jazbinšek dovoli, da ga danes gospod Pavlin snema na seji. Najlepša hvala.
to ni treba razsod, to se lahko ne dovolj. Ugotavljam, ne, dajmo še vse, no, more, ugotavljam vzočnost. Rezultat vzočnost 33, da so ima prebog gospoda Zbinška, ki daje dovoljenje gospodu Pravinu, da nas snema. Da nas ušejo. Rezultat vzpanja. Gospod Župan. O tem nimamo mi kaj glasovati. Glede na mnenje poplačenka more on vse mnogo povedati. Se samo njega tiče, ne nas. Hvala, gospod Župan. Najem za to sejo in tudi za vse naslednje seje proceduralni predlog, da mene gospod Pavlin lahko snema na tej seji in uporabi material za pač ne vene, kar naš nemo. Dal sem enega, ne bom, bom dovolim. Ni treba, ne bojte, povedite. Če imate vrščave, ne boste vi dovolim, pa boste dali na glasovanje, gospod Župan. Potegnite nazaj svoje besede. Vi ne boste nič dovolim. Vi ste dali na glasovanje. Gospod Župan, da bo ona dala samo za vse lihe seje, jaz pa za vse sode. On za vse sode seje, tako da ne morate tega združiti. Ne boste se več norsko delate, ki so dolga. Gospod Župan, glede na nivo razprave, glede na vsebino današnje razprave, prej rekel, da se vi norca delate, da svetujete vašim svetnikom, da ne glasujejo proti prenosu seje mestnega sveta na svetovnem spletu, ker so bojda te seje javne. Sklicujete nadzorni oziroma statutarno pravno komisijo, da se odloči, zakaj kolega Pavlin ne sme snemati sej, če pravite, da so seje javne in če četrti člen pa poslovnika jasno in izredno opredeljuje, da so seje mestnega sveta javne. Vi se torej hecate in delate nemo demokracijo. Tako da prosim, da date predlog na glasovanje, ker bo vsak od predlogov, ki ga bodo naši svetniki dali, verjetno drugačen, ker nismo vsi isti. Prekinjam človek individuum. Prekinjam sejo mestnega sveta do 17 ure, dokaj ne prije, da varnostna služba pobere kamere. In nadaljujemo 17 uri s pobranimi kamerami. Župan, ha, ha, ha. To je bil papel. Ob sile se nadaljujemo, ko bo brez kamer. To je bil step mestnega sveta. Kameri. Sicer bom po
poslovniku 90. členu izrekel opomin, izključitev, vse bomo nadaljevali čez 14 dni in se odtujko smo že enkrat imeli, pač 20% se usluga polovina. Nažalost bomo prišli do tega, da bojo na vstopu to sejno sobo svetlice in svetlice, ostali prisotni, mogli pokazati, da so brez kamer in tako bomo to cel omogočili. V teh 14 dneh bomo zaprosili informacijsko pooblaščenko za mnenje, da poda ali lahko se snemamo tudi za javnost in istočasno, če bomo dobili svojstveno mnenje, bomo tudi probali popraviti, da bojo te vse objavljene na neki eni od spletnih strani. Še enkrat sprašujem, gospod Pavlin, boste umaknil kamere? Ne, ni ga tukaj, zdaj bo počakajte, da je prvo vprašanje, zaključil bom tole, ne, potem boste imel. Izvolite, prosim. Hvala lepa, gospod župan. Jaz bom tako rekel, to danes je izraz vašega razumevanja demokracije, odraz vašega razumevanja transparentnosti delovanja mestnega sveta, mestne občine Ljubljana. To je vaše razumevanje k prispevku o transparentnosti dela, v katerem so občanke in občani seznanjeni ne samo s površinsko, z nekaterimi popravili. Lepo prosim. Imeli boste tudi, ko prišli govor od zunaj, sprašujem, če boste kamero zaprli. Samo to govorite. Da lahko se nadaljujemo. Danes še imamo pomembne točke, ne? Gre za letni program športa, če hočemo loviti roke, da ga razpišemo, pa ga očitno ne bomo. Gre za nadaljevanje gradnje pokopališč, ki so nujno potrebne, da ne govorimo vseh teh. Gre za poročilo nadzornega odbora, ki bi ga radi slišali. Ampak po sklepu, ki ga imate, ne, sprašujem, če boste umaknili kamere, da ali ne, sam podrobite. Izvolite. Ja, hvala, da mi ste berete misli in dovolite, da odgovorim na vaše vprašanje, kar sem že od samega začetka želel. Hotel sem pa povedati samo to. Leta 2013 je za vas, gospod župan, in za vašo večino spokoj... Gospod Pavlin, lepo prosim. Ne, odgovorite da ali ne. V skladu s 90. členom vam, gospod Pavlin, izrekam opomin, ki kršite red na seji. Lepo prosim, ali bo se dovolil, da se kamero makne. Teče, more. Zaključujem ta člen. Spoštovani gospod župan, tretjič. Jemljete besedo demokratične pozicije v Ljubljani, jemljete pravico do obveščenosti javnosti v delu mestnega sveta, jemljete temeljne demokratične pravice v tej mestni občini, in zdaj vi pričakujete, da bom jaz z vami, da se bom spustil na vaš nivo in vam odgovarjal z vami ali ne. Jaz želim, da vsi vedo, kako poteka razprava v tem mestnem svetu. Ne vem, zakaj se bojite javnosti, ko je naj vam naveden. Magnetogrami vlade, kot najvišje izvršne veje oblasti v Republiki Sloveniji, so po judikatu v deloma lahko dostopni javnosti. Seje državnega zbora so javne in se snemajo, so dostopne vsakemu volivcu in volivki. Seje delovnih teles državnega zbora so dostopne javnosti. Nekatere seje javne obravnave ustavnega sodišča. Gospod župan, vi pa novembra 2013 pravite, da boste dali varnostnika pred vhod v mestni svet. Lepa. Vaš čas je potekel, gospod Pavlin, izrekam vam ustav 90. členom, vam izrekam v kor. In lahko prosim, ne prepeljte tega, da se izključim seje. Pa zelo preizključil seje, naslednji čas ne bo na te nadaljite seje. Umaknite kamero, sve sam. Proceduralno. Predlagam, da glasujemo o tem, da gospoda Pavlina izključimo z današnje seje. Ugotavljam navzočnost, lahko prosim. No, druge minute, brez prekinitve. 32, preden glasujemo, ne, izvolite, imate eno minuto pravice do zagovora. Hvala lepa.
se upravičujem, hvala lepa, gospod župan, za pravico do tega, da lahko še enkrat govorim. 96. Ja, jaz bom tako rekel, no, to je zelo žalosten dan za demokracijo v Ljubljani in vas pozivam, da standarde demokratičnosti, transparentnosti, standarde odprtosti delovanja najvišjega predstavniškega telesa v tej občini, to je mestni svet, postavite više. Sedaj so postavljeni zelo, zelo nizko, gospod župan. Glasujemo predlogu. Glasujemo predlogu. Nije. Da gospoda Pavlina izključimo, odstranimo z današnje seje. Če bo zapustil sejo, bo nadaljevali sicer, je bom sklical za 26. meseca nadaljujemo z isto točko. Glasujem predlogu, da se gospod Pavlin ostane z današnje seje. Lepo prosim za vaš glas. Enkrat smo že imeli preizkus, ko je ostal kot zunaj gospod Zvinšek, ne? In tudi na dvanke seje vas ne bom. Ali se to prijazno, da se vse nadaljujemo, ker so pomeni točke? Ne bom prišel na dvanke seje, to vam povem, tako prezadnično. On je ostane s te seje. Proceduralni predlog. Gospod Pavlin, počakajte, gospod Mil. Zdajte, gospod Janković, jaz z vami nimam kje debatirati. Ali vam povedal... jeste vam seje, ne, to je samo vprašanje. Prekinjam sejo, nadaljujemo 26. meseca od 15.30 brez prisotnosti gospoda Pavlina. Pardon, 15.11. od 15. seja prekinjena. Prosim, prosim. Zadržavam sejo. Dobro.